Delavnice so bile super, dinamične. Pravim zaporedje. Zelo umeščene, to ni bilo preveč na hit. Prijetno, sproščeno. Za službo, za dom. Veliko stvari smo delali prvič. Vsi smo bili vpleteni. Uno, kako bomo? Pa smo tako na koncu se ful zadovoljni. Ja, te delavnice nas res povezujejo. Jaz osebno sem se ogromno naučila. Če zdali bolj povezali. Na neki točki sem zelo začutila tisto podporno mrežo. Sem pa zelo hvaležna, da sem del tega močnega plemena. Če pride nekdo nov, se zdaj vidi, da ga kar posrkamo. Vse sproščeno, vsi se razumemo. Tudi delamo pa se mi zdi boljš skupaj. No. Povezani smo, strong tribe. Meni bo super. Spet sem se malo odklopil. Enkrat, še naprej tako. Hvala za velik smehak. Upam, da naslednjič en teden. Tako da zdaj odhajam domov z eno tako veliko popotnico, enega navdiha. In se veselim junija. Super, hvala.